Skoraj vsaka zgodba je, včasih lepa, včasih ne. A zgodijo se stvari, ki v ljubezni lahko pobegnejo ti. Ko spomina te stvari, leta, dneve in noči, tiho para mi srce, je to kazen za vse, ker ljubil sem te. Pri mojih začenja so vse, ker prišli smo sem že v 6-3 minute, ni bilo še nobenega, takrat tudi vas ni bilo. Zmrzni smo skoraj, ampak zdaj smo v redu, zelo je ura po moje okrog 9 ura, je? 9? Po moje 9 ura in začenja. Mislim, da bomo porabili cel dan, če bomo pa pridemo, da če bomo pa že tako nekaj. Ker pustila si me samega, ko da kuček sem smrti. Upam, da si žalostna, ker sem ljubil te iz srca. Vprašaj me, kako živim. Ko spomina te stvari, leta, dneve in noči, tiho para misli. To. Mamo vse? Malega pogledaš mogoč. Malo pogledaš, ampak si malo pogledaš. Pogledaš ga tako hinavsko, no? Hinavsko, mislim, ne. Zrusno obrez. Kak ti bi rekel? Super znaš. Ja, jaz sem malo tukaj, tega se vidi počas tam. Gle, ne, preš, da pogledaš. Aj, kaj se tamo? To je levo roko. Malo levo, malo popusti. Levo roko, desno, pardon. Drugo levo. Vprašaj me, kako živim. Pustila si me samega, ko da kuček sem smeti. Malo smo bolj vsi. Ne, stari, more pade. To je bistvo. Dobro, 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 dobro. More pade, more pade, ja. Dobro. Vprašaj me, kako živim. Vprašaj me, kako živim. Vprašaj, če ti oprostim. Na ulici sam stojim. Vesel sam, a se sem jaz, moram reči, da po, če kdo ure prešte, mislim, da skoraj 12 ur smo porabili za to, ampak jaz mislim, da smo naredili tisto, kar smo hoteli. Zgodba je naredila dejansko, v bistvu že spet, v bistvu zgodba bo naredila, ampak mogli boste to videti in hvala celi ekipi, tudi tebi. Lepo smo se držali, upam, da bo še zmiksano tako, v bistvu upam, da bo zgledalo tako, kot smo se imeli dobro in upam, da se vidimo hvala že na te drugem spotu. Spoštovani, zgodba gradu ima velike razsežnosti. Pri nas je posnelo se precej spotov. Vedite, da takšne ekipe še ni bilo in je hitro ne bo. Tako profesionalno, kot so odigrali Mirenovi strokovnjaki to zgodbo,
ne vidiš daleč naokoli. Čast mi je, da so bili moji gostje in tudi so moji gostje kadarkoli. So za njih odprta vrata. Zato globok poklon miram tebe in tvoji ekipi za ta veličasen dogodek, ki si ga fokusiral prav na Falskega.